Terapevtska pravljica Veveričji rep v slovenskem znakovnem jeziku. Pravljica z naslovom Veveričji rep. Jeza. Žalost. Vztrajnost. Cviljenje. Prijateljstvo. Veverica. Kobilica. Polž. Vrana. Žaba. Veverica je živela v gozdu. Imela je veliko prijateljev. Sedaj je že velika, ko pa je bila majhna, pa ni imela veliko prijateljev. Zakaj? Ko je bila majhna, je bil njen repek zelo nagajiv. Ves čas si je veverica želela, da bi šla od doma v gozd. Ni vedela, kaj se bo dogajalo v gozdu. Ko je končno lahko od doma šla v gozd, je prvi dan spoznala prijateljico Kobilico. Igrali sta se in tekmovali v skakanju z veje na vejo. A veverici je začel njen rep nagajati: cvilj, cvilj, cvilj. Kobilica se je med skakanjem ustrašila in padla na tla. Kobilica je bila jezna in je odšla. Veverica ni imela več prijateljice. Naslednji, drugi dan, je veverica našla novega prijatelja, polža. Igrala sta se in plezala po drevesu. Veverici je spet rep nagajal in cvilil: cvilj, cvilj, cvilj. Polž se je ustrašil in se hitro skril v svojo hišico. Skotalil se je po drevesu in padel na tla. Bil je jezen in je odšel. Veverica ni imela več prijatelja. Tretji dan je veverica spoznala novo prijateljico, vrano. Igrali sta se in tekmovali, kdo bo prvi prišel do zadnjega drevesa na koncu gozda. A veverici je spet rep nagajal in cvilil: cvilj, cvilj, cvilj. Vrana se je ustrašila in se zaletela v drevo. Udarila se je v kljun, bila je jezna in je odšla. Veverica spet ni imela več prijateljice. Veverica je bila uboga, ni vedela, kaj naj naredi. Bila je zelo žalostna, ker je vse prijatelje izgubila. Vsakič, ko je skočila ali ko se je obrnila, se je po celem gozdu slišalo njeno cviljenje repa: cvilj, cvilj, cvilj. Veverica je bila
osamljena. Usedla se je na kamen in zajokala. Jokala je ves dan in vso noč in še ves naslednji dan. Ob kamnu je nastala velikanska luža. Žaba je priskakljala k veverici in jo vprašala, zakaj joka. Veverica ji je vse povedala o repu, ki ji je nagajal. Rada bi imela prijatelje, a je vse izgubila zaradi repa. Žaba je predlagala, naj poskusi eno vajo. Med skokom naj ujame svoj rep in mu ne dovoli, da bi delal cvil, cvil, cvil. Veverica je poskusila in bilo ji je zelo težko. Vsi pravijo, da če vadiš in vadiš, boš postal mojster. Zato je veverica vztrajala in vadila, skakala se, obračala in med tem časom lovila svoj repek. Čez nekaj dni ji je uspelo. Naslednji dan ji je tudi uspelo in tudi naslednje dneve ji je uspelo. Kmalu je bila že prava mojstrica in rep jo je vedno ubogal. Žabica Regica, ki je bila v mlaki, jo je ves čas opazovala. Veveričje solze so se počasi posušile. Na travniku, kjer je bila prej luža od solz, tam je zraslo veliko pisanih rožic. Živali, ki so prihajale na travnik, so vsak dan občudovale, kako je pisan in dišeč. Veverica se je spomnila, da če želi imeti prijatelje, se je vredno potruditi in vztrajati, čeprav je včasih težko, a je vredno in dobro vztrajati. Gozd je bil spet poln smeha. Živali so se cele dneve igrale na pisanem travniku. Tam so vsi postali prijatelji. Živali so se veverici zahvalile, da je suho zemljo zalila s svojimi solzami in je zaradi nje travnik postal čudovit. Kaj pa se je zgodilo z repkom? Ni več nagajal. Kaj pa se je zgodilo z veverico? Veverica je bila najbolj priljubljena žival v celem gozdu in tudi najbolj modra žival. Zagotovo pa je bila veverica najbolj vztrajna in na to je bila zelo ponosna.